Hvala Jezus Marija, naši prijatelji. Na želje gledalcev oddaje Pot poti sem danes gost v župniji Brežice, to je v Celjski škofiji. Spoznali bomo župniju, ki je zelo živa in z velikim spoštovanjem pozdravljam oddaje Pot poti tukajšnjega župnika Milana. Bog poživi in dobrodošli. Tudi vam hvala lepa, da ste prišli. Kar nekaj časa smo se dogovarjali, pa je danes ta naš 2. juni, ki je tudi v naših Brežicah dosti zaseden z raznimi aktivnostmi. Tam imamo v Slomškem domu srečanje za izredne delivce obhajila. Tule nas čakajo zdaj dopoldne 3 krsti in še marsikaj se bo zgodilo. Vesel sem, da ste z nami, da smo skupaj. Morda bi vas na početku prosil, da bi se našim gledalcem na kratko predstavili. Ja, moje življenje se začelo 7. junija 1944. Rodil sem se staršema Francu in Ani Kšela. Mama je bila Pučnikova iz Rodbine, izpod Pohorja Prihova. Sicer sem pa Ljutomerčan, Prlek po duši, srcu. Osnovno šolo sem hodil, obiskoval v Ljutomeru od leta 1951 do 1959. Gimnazijo potem v Mariboru. Vojsko služil v Ohridu in Resno v Makedoniji, teologijo študiral v Ljubljani in Mariboru in potem 29. junija 1969 prejel mašniško posvečenje v Mariboru na podlagi oziroma me je posvetil takratni mariborski škof dr. Maksimilijan Držečnik z kar velikim številom duhovnikov, novomašnikov, kajti tisto leto nas je bilo mena nekaj čez 10-15 v Mariborski škofiji, v celi Sloveniji pa mislim na 44 novomašnikov. Zelo lepo. No, morda bi še moral dodati, da do Zlate maše vam manjka še morda leto in pol, morda manj. V Brežicah ste duhovnik že 36 let, imate najdaljši staž v zgodovini brežiških duhovniki in ljudje so vas prijeli kot svojega in ste jim zelo blizu. Ko gospod župnik morda drži, da ste tudi častni občan Brežic. Ja, torej Brežica sem že zdaj 37 leto in do Zlate maše pravzaprav manjka že eno leto pa 2 meseca. Ja, to priznanje pa sem prejel lansko leto 2017, 28. oktobra, ko je praznik občine Brežice. Pa seveda je to neko določeno znamenje mojega dela in povezanosti z našimi ljudmi verniki, kako tudi širše v mesto Brežice in tem našem kraju, Posavju. Da je tudi pravda na povesti, kje sem danes jaz vaš gost,
in rečete kakšno besedo o vašem zavetniku, svetem Lovrencu. Ja, torej smo v cerkvi svetega Lovrenca, ki je bila posvečena, pravzaprav postavljena leta 1781, medtem ko je župnija že stara okrog 700 let in je bila prvotna cerkev na drugo stran sedanje glavne ulice, tudi posvečena takrat torej zavetniku svetemu Lovrencu. To je pa za svetnik, rimski svetnik, diakon, ki ima svoj god 10. augusta in je tukaj v tem našem Posavju kar nekaj crkva posvečenih svetemu Lovrencu, recimo na Bizeljskem, na Raki, pa še kje. V slovenskem merilu pa imamo Lovrenc v Slovenskih Goricah, Lovrenc na Dravskem polju in še kje, kajti to izvira iz rimskih časov. Je pa to naš priljubljeni svetnik, diakon, ki ga les vsako leto počastimo z farnim žegnanjem 10. augusta oziroma tisto nedeljo prej ali potem. Točno tako. Kakšen je pa utrip župnije Brežice? Ste čist zelo blizu tudi hrvaške meje. No, naše osnovno poslanstvo je seveda pastoralno delo, moževanje. Vsak dan imamo maš od jutra zvečer, oziroma prihajajo pomagati tudi duhovniki okrog iz župnije Dobova, Artiče, oziroma Pišece, Čateža in še okolice drugih. V nedeljah imamo tri maše, in sicer ob 8, 10 in zvečer ob 7 na poletnem času, v zimskem času ob 6. Sicer pa se seveda veselimo krstov, se veselimo porok, s vsem spoštovanjem pa tudi se poslavljamo od naših rajnih. Žal je v zadnjem času teh največ. Župnija je vaša, je kar precej živa. Morda nam naštejete, katere skupine vse delujejo v župniji, čeprav se nam bodo tudi nekateri vaši sodelavci tudi predstavili pozneje. Največ let deluje v župniji Župnijska Karitas, to je od leta 1991. Sicer pa so zelo dejavni člani ŽPS, se pravi Župnijski pastoralni svet, potem Župnijski gospodarski svet, cerkveni ključarji, cerkveni pivski zbor, tako imenovano društvo Titus Orden 124, animatorji oratorija, izredni delivci svetega obhajila, bravci Božje besede, člani molitvene in biblične skupine in ministranti pa še kdo. Drži, da imate tudi dve podružnici cerkvi? Drži. In sicer Romarsko cerkve svetega Roka in pa svetega Lenarta s kapelico Božjega groba. Upravljate tudi, nam predstavite še morda bolniško kapelo Ruške Marije v bolnišnici Brežice, kjer verjetno tudi mašujete. Ja, imamo to kapelico od 8. septembra 1996. Tam je maša vsak torek zvečer ob 7. Mašujemo duhovnike naše Videmske dekanije, Paleskovške. Imamo pa tudi kapelico Srca Jezusovega v domu upokojencev. Tam je maša vsak petek ob 4. popodne in prav tako mašujejo duhovniki naše Videmske in Leskovške dekanije, tako da si med seboj pomagamo. Kako pa mladi sodelujejo v vaši župniji? Animatori, ki vodijo oratori, redno ministranti, pravci Božje besede, člani cerkvenega pivskega zbora, ki so torej tudi zelo mladi nekateri, imamo kateheze otrok, imamo kateheta in kar 4 katehistinje. Lepo pozdravljam tukajšnjega ključarja Stanislava Golobiča, Bog vas živi. Morda bi prav, da predstavite delo ključarja, to delo je časno in prav je, da nam to delo predstavite, približate tudi našim gledalcem delo obveznosti v vaši župniji. Sem Stanislav Golobič, cerkveni ključar v cerkvi svetega Lovrenca v Brežicah in tudi pri drugih dveh cerkvah, svetega Roka in Lenarta, pomagamo.
za službo crkvenega ključara pri Franjevi cerkvi svetega Lorenca Brežica, župniji Brežice, me je leta 2006 predlagal brežiški župnik, prlek po rodu, gospod Milan Kšela. Letos sem bil strani celjskega škofa dr. Stanislava Lipoška imenovan še na naslednjih 5-letni mandat za to odgovorno in zaupanje vredno nalogo. Skupaj župnikov skrbim in sem odgovoren za crkveno premoženje župnije. Pri župnijski cerkvi in občasno tudi podružnični cerkva svetega Roka in svetega Lenarta pomagam pri najrazličnejših obnovitvenih in vzdrževanih delih. Marsikaj tudi sam predlagam in se potem potrudim, da je delo upravljeno, kot je treba. Pogosto skrbim, da je pred začetkom bogoslužja vse pripravljeno. Sem tudi član gradbenega odbora, ki skrbi za obnovo nekdanje brežiške osnovne šole, ki je postala slomško dom in tesno sodelujem z župnijskim pastoralnim svetom in drugimi skupinami župniji. Službo crkvenega ključarja opravlja z veseljem, pa tudi odgovorno, saj imam cerkev za svoj drugi dom. Prvi je seveda družina in dolžnosti povezane z njo. V vsaki župniji je vedno dovolj dela, ki ni nikoli dokončano. In prav je tako. Saj to pomeni, da je skrb za cerkev vedno prisotna v naših mislih, s tem pa navzočnost Boga v našem življenju. Gospod Stanislav, jaz se vam zahvaljujem za tole predstavitev in v življenju in pri delu vam želim obilo Božjega blagoslova, vse dobro, predvsem pa zdravje. Hvala lepa. Lepo pozdravljam tukaj šnega gospoda Jožeta, ki deluje v gospodarskem svetu. Lepo pozdravljam, ste tudi desna roka pri pomoči župniku, kje ste in boste še morali postoriti v tem pastoralnem oziroma gospodarskem svetu v župniji. Kaj, katero delo vas še vse čaka, pa vas prosim za kratko predstavitev. Sem Jože Kelhar, predsednik župnijskega gospodarskega sveta župnije svetega Lorenca v Brežicah. Župnijski gospodarski svet župnije svetega Lorenca v Brežicah deluje v okviru župnijskega pastoralnega sveta in se ukvarja z gospodarskimi zadevami naše župnije. V župnijskem gospodarskem svetu je 7 članov z različnimi poklici, kjer vsak član prispeva pri uresničevanju sprejetih načrtov. Poleg rednih del pri vzdrževanju župnijske cerkve svetega Lorenca in dveh podružnic ter župnišča s pomožnimi objekti in okolico, smo v zadnjih 14 letih obnovili tudi nekdanjo osnovno šolo in jo poimenovali Slomško dom. Našemu gospodu župniku Milanu Kšeli pomagamo pri pridobivanju potrebnih dokumentacij, kot so soglasja Zavoda za varstvo kulturne dediščine, pri prijavah na državne in občinske razpise za denarna sredstva, nadalje za gradbena dovoljenja in uporabna dovoljenja, urejanje zemljiškoknjižnih zadev, pridobivanje ponudb obrtnikov in nadzor pri izvajanju naročenih del in del v lastni režiji. V nadaljevanju bo potrebno obnoviti še nekaj streh na gospodarskih poslopjih ter prenoviti zgradbo župnišča in podružnično cerkev svetega Lenarta ter kapelico Božjega groba v njej. Župnijski gospodarski svet se trudi skrbno ravnati s pridobljenimi denarnimi sredstvi, zato vodi obnove brez zadolževanja in vse odločitve na sejah zapisniško dokumentira. Svet se sestaja 3-4 krat letno, v potrebi pa tudi večkrat. Ob koncu leta pa opravi pregled izvršenih del in načrt za naslednje leto. Gospod Jože, jaz sem vam zahvaljujem za pogovor, pa živim vam in vsem sodelavcem vse dobro pa obilo Božjega blagoslova. Hvala lepa. Sedaj pa lepo pozdravljam Patricijo, animatorko. Morda bi vas prosil, da nam malo širše predstavite tole delo animatorja v oratoriji, ki bo tudi letos v kratkem. Ja, v naši župniji sodelujemo še s 3 drugimi župnijami. Torej, animatorji smo združeni iz župnij Brežice, Kapele, Dobovo in Rtiče. Skupaj že vrsto let, letos bo že 27. zapored, pripravljamo oratorij. Letos bo ta v mesecu juliju v naši župniji, v župniji Brežice.
Priprave na oratorij pa se pričnejo že veliko prej in sicer že od zgodnjega meseca maja, pa potem vse do oratorija. Delo animatorja najlažje predstavim tako, da predstavim oratorijski dan. Začnemo že v zgodnjih jutranjih urah z jutranjim varstvom. Uradno pa začnemo ob 9. uri, ko pridejo vsi otroci in skupaj zapojemo oratorijsko himno in dvignemo oratorijsko zastavo. Sledi še nekaj petja in krajših iger, nato pa dan začnemo z dramsko zgodbo, ki je vsako leto druga in v njej je predstavljen oratorijski lik tistega leta. V dramski igri nastopamo animatorji, na kar se že veliko časa prej pripravljamo. Pripravimo tudi ustrezno sceno in kostume. Po dramski zgodbi sledijo kateheze, ki so glavni steber oratorija. Pri njih se pogovarjamo o tem, kaj se je tisti dan zgodilo pri dramski igri in skušamo izluščiti vrednote, ki so bile ta dan predstavljene in se o njih pogovoriti z otroki, da je za otroke na oratoriju ne le igra, ampak tudi nekaj duhovnega. Sledijo ustvarjalne delavnice, pri katerih razvijajo otroki kot tudi animatorji svoje ročne spretnosti. Po delavnicah imamo kosilo, nato pa sledi velika igra, ki vključuje razne športne in pa miselne aktivnosti in pri njej otroci tekmujejo po skupinah. Nato pa oratorijski dan zaključimo s pustom zastave in ponovno zapojemo oratorijsko himno. In pa razdelimo naš oratorijski časopis Oratorko. No, ampak tako izgleda le običajen oratorijski dan. Vsako leto pa pripravimo tudi en dan izlet. Odpravimo se na manjše romanje, tako da z otroci naredimo krajši pohod do kakšne izmed bližnjih ali pa tudi bolj oddaljenih romarskih cerkva. V petek pripravimo popoldanski oratorij, ko potem zvečer skupaj z otroki tudi prespimo v župnišču. Naslednji dan v soboto pa imamo tradicionalne vodne igre, pri katerih sodelujejo tudi gasilci. Oratorij zaključimo z zaključno slovesno sveto mašo v nedeljo in potem z razstavo izdelkov iz delavnic in pa igrami med starši, otroki in animatorji. Ta dan tudi otroci prejmejo spominske oratorijske majčke, ki so vsako leto izvirne in delo naših animatorjev. Poleg oratorija pa smo animatorji aktivni tudi čez celo leto, potem v mesecu avgustu pripravimo tudi oratorijski tabor, kjer 5 dni neprekinjeno sobivamo z otroki in imamo podoben program kot na oratoriju. V mesecu oktobru med jesenskimi počitnicami pripravimo krajše 3-dnevne oratorijske dneve in pa delavnice v adventnem času in pa v postnem času. To ste zelo lepo predstavili. Kam pa letos nameravate poromati z otroki v tej romanske cerkvi? Letos je osrednji lik oratorija Friderik Irenej Baraga, tako da se bomo odpravili v njegove rodne kraje v Trebnje in obiskali več tamkajšnjih cerkva in pa tudi njegovo rojstno hišo. Kako se pa otroci počutijo na oratoriju? Kako to vidite kot animator, oziroma animatorji? Kot animator prav vidiš, da so otroci iskreno veseli, ko jim obrazi zares žarijo od veselja, ker mislim, da v sodobnem času, ki je prepleten z tehnologijo, telefoni, računalniki, otroci malokrat imajo priložnost pristne igre z svojimi sovrstniki, tako da na oratoriju res spletejo tesne prijateljske vezi in se vsako leto veselijo, da se ponovno vrnejo na oratorij, se srečajo s prijatelji in animatorji in je to res teden, kjer uživajo. Zelo lepo. Hvala lepa za predstavitev in vam želim vse dobro. Hvala. Lepo pozdravljam gospo Mihajlo Pevko in dobrodošli.
Hvala lepa za vabilo. Vesela sem, da lahko predstavim naš zbor, na katerega smo ponosni in zelo radi pojemo te čudovite cerkve Brežice. Lepo, lepo, cerkva je lepa. To se pravi, če kdor drži tisto, da kdor poje, trikrat moli. Tako, molitev je v bistvu trenutek, ko se povežemo z Bogom in je to nekaj zelo globokega in močnega in to podoživljamo skozi molitev, še posebej pa skozi glasbo. Mislim, da je filozof Nietzsche dejal, da bi bilo brez glasbe življenje zmotno in zagotovo je to velika resnica. V bistvu duša se napolni in srce je to, ki je potem veselo in te prevzema in je bogoslužje pravzaprav malo bolje svečano in drugače podoživljamo in molitev in celo mašo, tako da se mi zdi, da je tudi resnica v tem, čeprav bi nekako osebo, ki pa ne zna pet, bi jo na nek način pravzaprav prizadeli s tem, tako da se delno strinjam, delno pa tudi v bistvu bom postila še to vprašanje. Odprto, tako je pa glasba nekaj, kar nas spremlja skozi celo življenje in cerkev je pa tudi, kar nas spremlja skozi življenje, tako da se to dopolnjuje. No, sedaj bi vas poprosil, če predstavite vaš pevski zbor, kdaj imate vaje, kdaj nastopate, kje tako, nastopate? Naš pevski zbor je precej mlad, pravzaprav nisem zaračunala poprečno starost, ampak zdaj, če bi upoštevala tudi otroke od naše organistke in zborovodkinje Jelke, ima namreč tri otročičke in so tudi pravzaprav na vajah in tudi pri maši, tako da je naše dogajanje na koru zelo doživeto, lepo in tudi medgeneracijsko. Tudi družina, imamo tudi družino, od kateri vsi štiri člani pojejo. Pri altih je kolegica, mož poje pri tenorju in njihovi otroci so pri soprano in pri basu. Tako da v bistvu tudi lahko doma pojejo v pesmi štiriglasno. Imamo odlično organistko Jelko, ki je pravzaprav poročena v to našo faro. Prihaja sicer iz Bele krajine iz Črnomlja in tudi od tam prinaša tudi svojo dobro energijo in ljubezen do glasbe. Čeprav je pa po stroki čisto nekaj drugega, je doktorirala medicino, ampak je glasba, ker bom rekla, tak imperativ. Vaje imamo pa pravzaprav tako, pred velikimi prazniki se srečujemo ob 9 v župnišču, da malo ponovimo stvari. Jelka je pa seveda zelo zauzeta, da vedno kakšne nove stvari pojemo ali pa neke stare stvari, ki so spet nove, tako da pravzaprav te še včasih ponovimo ali pa nekatere nove zapojemo, ker vedno vprašajo, to se je pri vas pelo ali pa v župniji eni drugi, pa rečemo, ne, potem se pa bo. Tako da imamo to izmenjavo teh običajev ali pa teh napevov in v bistvu pesmi so zelo, vedno so lepe pesmi, ni pesmi, ob kateri ne bi nekaj posebnega začutili, tako da nam je to ena taka lepa izkušnja, tako da že na vajah se lepo ujavimo in pojemo, cerkve pa potem, kar je pač krona, to bogoslužje pravzaprav je nekaj, kar nas potem vse skupaj še prozdruži in si podamo roko in si zaželimo mir in glasbo in petje in vse dobro, tako da imamo tako posebno vzdušje, se pa v bistvu tudi srečujemo pri, na primer, piknik imamo vsako leto ali pa kakšen izlet. Načrtujemo tudi neko gostovanje v tujini naslednje leto, kamor so nas povabili. V bistvu je pa tako, glede na to, da imamo različne obveznosti in da pravzaprav težko bi zdaj usklejevali nekakšne turneje, da tako rečem, tako da se ponavadi srečujemo tu in pač na teh prav en piknik smo imeli prejšnji mesec, tako da smo tudi tam malo delce družili. Ne. Opazujem sem, da vam glasba veliko pomeni, zato vaša druga ljubezen, da tako ne rečem. Verjetno že od vsega otroštva pojete in je tako, pa izhajate iz družine, ki... Zanimivo, da je precej pevcev v tem našem cerkvenem zboru, pevcev že pri drugih zborih, v Brežicah je zelo znan zbor, mešani pevski zbor, kjer poje tudi naša zborovodkinja in organistka in njen moški tudi pevec pri nas, tako da smo v bistvu vsi nekako predani glasbi, sploh pa je Slovenija
čudovita dežela, kjer je okolo. Služba, ki je predvsem za pomoč duhovnikov pri delitvi svetega obhajila. To je v bistvu liturgična služba, namenjena je predvsem prinašanju svetega obhajila bolnikom in starejšim na dom, ki se ne more odeležiti bogoslužja v cerkvi. Drugotni namen službe pa je pomoč pri delitvi obhajila pri mašah, kjer so posebno številni verniki, kot so kakšne romarske maše. In veliko ljudi potem želi prijeti obhajilo in ni dovolj rednih delilcev obhajila, kot so duhovniki. Tretji razlog za delitev obhajila je pa pomoč mašniku, ki sam zaradi bolezni ali starosti težko deli obhajilo. To je v bistvu namen izrednih delilcev. Na kratko, ne? Ja. Kaj pa pomeni beseda, da vredno prejemamo sveto obhajilo? Da vredno prejemamo sveto obhajilo, je pa v prvi vrsti lahko začnem, kako je bilo v preteklosti to v sami cerkvi opredeljeno. V preteklosti so bila obdobja, kjer se je obhajilo ni prijemalo pogosto in so imeli prijem obhajila verniki bolj kot privilegij, kot neko nagrado. In so mogli biti posebej pripravljeni na prejem svetega obhajila s pogosto spovedjo. Veljalo je prepričanje, da nismo vredni pogostega obhajila. Danes pa se redno in pogosto prejemanje obhajila posebej priporoča. Saj verujemo, da je to hrana, ki nam pomaga živeti po veri in hkrati tudi zdravilo za dušo. Zaradi spoštovanja dragocene vrednosti te hrane je potrebno biti za redno prejemanje obhajila pripravljen. Pogoj je, da nam vest ne očita večjega smrtnega greha. To pomeni, da nam ne leži na vesti veliko slabo dejanje, ki smo ga naredili vede in neprisiljeno. Sem spada tudi vztrajanje v grehu oziroma določenemu stanju, ki je v nasprotju s tem, kar uči krščanski nauk. Dokler nimamo namena stanje spremeniti, niti ni mogoče dobiti odveze pri spovedi. Duhovnik ali delilec obhajila sicer ne more odreči prijem obhajila, sprejme ga vsak po svoji vesti. Tudi ni primerno pristopiti k obhajilu brez spovedi, če že dolgo nismo bili pri sveti maši. Če gre za manjše grehe, jih obžalujemo pri kesanju, ob začetku maše in pred samim prejemom obhajila z prošnjo Gospod, nisem vreden. Na prejem obhajila se pripravimo z enournim postom, kar pomeni, da uro pred prejemom obhajila ne zaužijemo hrane in pijače, razen vode, če je potrebno, in tudi ne žvečimo obhajila. Ne? To določilo pa ne obvezuje ni obvezujoče za bolnike. V primeru, da je nekdo večkrat na dan pri sveti maši, nedelja plus recimo praznik ali pa pogreb, sme obhajilo prijeti ta oseba dvakrat na dan. Se pravi, tudi drugič, samo da je drugič tudi pri sveti maši.
Obhajilo ima samo po sebi neprecenljivo vrednost, ki ni odvisna od tega, na kak način ga prejmemo, pač pa kako se nanj osebno pripravimo. Hostije pa ne odnašamo v klop, pač pa jo zaužijemo pred duhovnikom, po prejemu obhajila je na mestu osebna tiha molitev ali zahvala za prejeti dar. Zato naj vas tišina po obhajilu ne moti, pač pa jo vzemite kot priložnost za molitev. Kako pa postati izveden? Kako pa pravzaprav človek postane, oziroma velik, izveden delilec svetega obhajila na predrugo? Najprej je pomembno, da zaslišiš ta Božji klic, da bi pripomogel pa pomagal pri liturgiji. Potem druga stvar je, da se z svojim duhovnikom, se pravi župnikom, dogovoriš oziroma pogovoriš o tem. Potem je pa to na tem, da se župnik odloči za tebe kot izrednega delilca, da premisli o tem, če si vreden, če imaš to sposobnost, se pravi, da si zgleden, ker tudi zelo je pomembno glede vernikov, da si zgleden, da si spoštujem, da živiš po spoštljivo, pa da imaš zakramente, je potrebno imeti tudi vse zakramente, kot so krst, obhajilo, birma, sveti zakon, seveda, če živiš v zakonskih skupnosti. In potem, na podlagi tega, gospod župnik zaprosi škofa za dovoljenje in potem gospod škof izda dovoljenje za dobo 5 let. In to je to. Prva stvar je pa, če je sploh potreba. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor, čeprav ste zelo kratko na času. Hvala za pogovor, pa vse to bomo želim. Hvala, hvala enako. Župni Brežice, pozdravljam gospod Zinko Zmizešić, to je voditeljica in ustanoviteljica Karitasa. Lepo pozdravljen in Boko živi. Lep pozdrav. Morda bi se nam na pričetku predstavili, poveste kaj več o Karitasu, o vašem delu, v tej vaši župniji. Delujemo že od maja 91, to se pravi dobrih 26 let, ko so prihajali prvi begunci iz Bosne. Takrat smo začeli kar v domači garaži, nismo imeli prostorov. Potem smo to ledino orali pod okriljem škofijske Karitas Maribor, ampak sedaj smo pa že dobri 20 let v novih prostorih in pod okriljem škofijske Karitas Celje, odkar se je ustanovila nova škofija. Smo skupina 16 rednih prostovoljcev in 2 do 3 imamo občasne. Dežuramo vsako sredo od 15. do 16. Takrat zbiramo in izdajamo obleko. Imamo pa dežurne ure še vsak torek, to se pravi sprejemna in informacijska pisarna od 9. do 12. Dela imamo na pretek, prostovoljcev premalo, tako da to smo pa najbolj opazili v begunski krizi. Ta nas je popolnoma izčrpala. Začeli smo po noči ob 3:30, začele smo 3, čez 4 ure je bilo, takrat smo imeli recimo beguncev nekaj, bi rekla, enih 40, v naslednjih 3 urih je bilo že 400. Potem veste, kako je bilo tudi z nami. Prvo smo pokrivali samo po 8 ur, pol je bila pa prevelika potreba in smo mogli kar iti na 12 ur, kar nas je pa popolnoma izčrpalo. Začeli, to bi še rada poudarila, da začel je se ta val pri nas na policijski postaji
In samo z nami in s civilno zaščito, to se pravi samo s Karitasom in s civilno zaščito, Rdeč križ se je šele kasneje vklopil. To se pravi hrana, nabava hrana, oskrba beguncev, vse je bilo na naših plečih. Kaj bi še v tem povedala, ne bi nič več. Srečujemo se enkrat do dvakrat mesečno na sestankih, mi jim rečemo srečanja, takrat se dobimo vsi. Na sestankih se dogovarjamo za cel mesec, za naprej naredimo plan, kaj se bo delalo, odgovarjamo na prošnje, to se pravi za finančno pomoč, za pomoč v hrani, za pomoč v obleki in obutvi. Rada bi pa še nekaj povedala, obleke imamo res dovolj, še preveč, tako da smo veseli, kadar organiziramo kakšen konvoj preko Škofijske Karitas za Makedonijo, za Bosno, kjer so še zmeraj begunci in kjer tega veliko potrebujejo. Prinašajo nam ljudje kar vreče in vreče oblek, ampak to je 3/4 umazano, poškodovano, bi rekla, take stvari ne moreš ponuditi naprej ljudem, ker je bi rekla, preveč je to žaljivo. To se pravi, nekaj potem mi že uredimo in popravimo, ampak vse pa ne moremo, tako da imamo praktično več obleke za odpis, kot pa za izdajo. Ravno tako je pri čevljih, prinesejo čevlje brez podplata, počenim podplatom ali pa pada blato iz njih. Tako da bi rekla, da smo krpatski Slovenci, no. Imamo tudi malo večje akcije, to je 2x na leto. Za materinski dan obiščemo mlade mamice in dojenčke v porodnišnici in pa upokojence, mislim, uporabnike našega doma, upokojence v Brežice, kjer jih pa imajo 176. Mi jih vse oskrbujemo za materinski dan z rožico in s čestitko, ne samo mamicam, če je materinski dan, ampak tudi očetom. In pa za Miklavževo, imamo Miklavževanje v tem domu, jih tudi obiščem na Miklavžev večer. Na Miklavžev večer jih obiščemo, vsak dobi simbolično darilce od Miklavža, pridejo tudi angelčki in parkelčki, tako da jim pričaramo en res Miklavžev večer. Moram povedati, da so strašno navdušeni, tudi tisti nepokretni, tudi tisti Alzheimerjevi, ko vidijo Miklavža, to ga grabijo za roko, vsak hoče nekaj povedati, vsak mu nekaj zaupal. Mislim, da to je pa res vrhunec naše dobrodelnosti, res, ker tukaj vidimo, kaj je res lahko hvaležnost, za katere ni treba veliko. Ne? Potem imamo na prvo adventno nedeljo vsako leto dobrodelni koncert. Letos ga bomo imeli že 27. Nimamo vstopnic, imamo prostovoljne prispevke in vsi ti prispevki grejo za delovanje naše župnijske Karitas. Moram še pohvaliti našega gospoda župana, on nas zelo nam gre nasproti. Pri vseh razpisih, vse posod, imamo podporo občine in to že od vsega začetka njegovega, ker bom imel že zdaj tretji mandat, ne, tako da smo zelo, zelo hvaležni, ker vidimo, da druge župnijske Karitas pa to pogrešajo. Ne. Kako pa vidite vizijo vašega dela v Karitasu, morda naprej imate še kakšne črte, želje, morda kakšne nove volontere, ki bi vam pomagali? Ja, zelo radi bi mlade vključili, sicer mladi so tako, vse če jih prosimo za kake te večje, pri koncertu sodelujejo, pri teh večjih stvarih že, ampak drugače pa kar težko mlade vključiti. Oni sicer tudi preko šol se spodbuja to prostovoljstvo, ampak tako direkt s prostovoljstvom pa ne pridajo v kontakt. Zelo radi bi stopili še z gimnazijam, z srednješolcem.
v stik, da bi jih malo spodbudili, da bi tudi kdaj prišli na kako dežurno uro, da bi videli, kako to poteka. Z birmanci pa z našimi veroučenci smo v stiku, ampak mi bi mogoče to malo širše, ker mladino pa res pogrešamo. Sodelavke smo vse upokojenke, lahko rečemo nad 60 let in počasi, počasi moramo misliti, da moramo to zapustiti komu drugemu, ne. Ne samo vodstvo, ampak tudi kot, kot prostovoljci, kot delavci, ne. Vaše delo je plemenito. Kako vam pa lahko naši gledalci tudi pomagajo v njihovo, pri vašem plemenitem delu, pa, pa tudi v župnijah? Mediji. Ja, z mediji je pa tako. Mi zmeri prosimo brezplačno in ne pridemo skozi. Imamo sicer posavski obzornik, kakšno kratko objavo za ta naš koncert še uspemo, da bi pa kako zahvalno napisali ali pa kaj, pa dali v časopis, pa že ne pridemo več. Najmanj pa za, za televizijo, ne. Mislim, da bi bilo tle bolj potrebno naše delo mogoče spremljati, ne, zdaj ne vem, kako ovekovečiti, ampak mogoče malo spremljati, ne. Ker ljudje bi dobili več zaupanja, recimo do ene organizacije, ker tako in tako zdaj predalčkajo. Rdeč križ, Karitas, Adra je bila pri nas zelo, zelo tudi se vključila takrat med begunce, ne. To se pravi, da smo kar tri take večje organizacije na našem področju, pa bi bilo fajn, če bi mediji malo to več predstavljali, mogoče pogosteje, za ozaveščanje ljudi. Namen te oddaje tudi je tole, da, da predstavimo tole vašo delo, plemenito. Morda imate tudi vredno kakšen žiroračun, ki vam lahko pomagajo? Ja, mi imamo tudi izdelano vizitko. Na vizitki imamo na hrbtni strani naš žiroračun. Spredaj so pa naše dežurne ure, tako da tudi uporabnikom, ko pridejo, damo v roke. Razen tega, če kdo hoče na željo, lahko tudi na naš žiroračun kakšen dar daruje pač finančno. Zbiramo, mogoče še to, kje zbiramo, denarne prispevke pa zbiramo tako. To se pravi s podporo občine, od koncerta tega letnega, pa v cerkvi imamo eno puščico, napisano z imenom Karitas gor in ljudje darujejo pač pod zmožnostih in mesečno potem tisto pogledamo. Veliko ni. Za sina pa smo naredili obisk na domu, ker kadar pridejo prvič s prošnjo, mi naredimo obisk na domu. To je preverjanje prošenj, ne. In smo prišli k njim domov in je dež na postlo kapljal. To se pravi, da sploh ni bila tista stiska, ko je ona prosila za sina računalnik, ker ni bil to potreben, ko je bilo pa potrebno streho popraviti. A vete, to se vse zakamuflirano ljudje. Sploh Slovenci, mislim, če pridejo tujci, oni kar reče, to mi pripada, recimo, ne. Naši pa pridejo s takim težkim srcem. Zato imamo tudi varno kamrico, kamor grejo, da v štirih stenah se odprejo, povejo svoje stiske in lažje potem rešujemo prošnjo ali pa potrebo. V davih prostorih, tudi v župnijskem, tam na župnijskem dvorišču, nismo mogli vrat zapreti, 16 kvadratov samo, mislim, smo res, 20 let smo se tam mučili. No, ko smo pa to stavbo obnovili, so bili pa prostori prvi za Karitas gotovi, da smo se lahko vselili in tle pa res. To je vse iz razpisov in iz dobrih darov naših faranov. Na mesto cvetja na grob, osebni darovi in tako naprej. Imamo pufov, a rečem, to je zrega bolj dolgov. Nimamo pufov, nobenih pufov in smo zelo ponosni. Ponosni smo tudi na gospoda župnika, ker tega ni dovolil. Cerkveni svet je bil kar, da bi šlo mogoče hitreje, pa tako, da bi šli v kakšne kredite, ampak naš gospod župnik je rekel, v dolgove pa ne gremo. In smo kar prišli do nekje. Sicer nadstropja gor so še za... Še
niso narejena, pa so še v delu, ampak pritličje je pa in ima svoj namen. Tudi vsak dan se nekaj notri dogaja. Vse starosti, vse generacije, od starejših, skupine telovadbe, verouk, mladinske skupine, neokatehumenat imamo tukaj. Zahvalila bi se pa tudi našemu gospodu župniku, ki nas zelo podpira, duhovno podpira, on je naš duhovni vodja, ker naše delo, prostovoljno delo, je nehvaležno, je preveč naporno, rabimo duhovno podporo. In naš gospod župnik je zelo pozoren, tudi na vseh mesečnih srečanjih nas spremlja, začnemo z molitvijo, nam da blagoslov in mislim, da nas to še posebej drži gor. Potrebovali pa bi mogoče, zahvalila bi se tudi vsem darovalcem, naj bo v obleki, naj bo v drugih dobrinah, tudi v hrani, ker posamezniki prinašajo tudi hrano, to ni treba, da je zdaj cela fasunga, se reče po domače, lahko je kila moke, lahko je samo ena konzerva. Najbolj potrebovali bi pa mleko, opozarjam pa tudi, da trajno mleko, ker ne gre tako hitro, tudi ne to razdeljevanje, ker imamo, recimo, da povem, v preteklem letu smo imeli 692 oseb. To je kar nekaj in to ne moramo v enem dežurstvu ali pa v dveh ali pa v treh razdeliti. To se pravi, da delimo to kar na daljši rok in mora biti mleko res trajno, to se pravi alpsko mleko. Drugače pa dobrodošlo čisto vsak artikel. Dobivamo evropsko hrano, ampak je še zmeraj potreba, mleka pa ni nikoli dovolj. Hvala, gospa Zinka, za tole pogovor, kratko predstavitev in življenju, pa tudi pri delu vam in vsem sodelavcem želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro. Hvala lepa, najlepša hvala. Na morda poveste nekaj več o preteklem misijonu v vaši župniji, kaj vam je prinesel? Ja, imeli smo zadnji misijon pred dvema letoma, ob 50. obletnici našega prenovljenega prezbiterija. Ta misijon je bil 12. do 21. februarja 2016. Vodili so ga lazaristi pod vodstvom gospoda Planinška Jožeta in vizitatorja lazaristov gospoda Pavleta Novaka. In je bil kar, bomo rekli, uspešen. Lepo, lepo. Kaj pa misijon pravzaprav daje župniji? Verjetno na eni strani župljane poveže z cerkvijo, se duhovno poglobijo. Si verjetno najde tudi malo več časa za molitev. Sveti misijon je pravzaprav, bi rekel, najbolj aktualna in pa uspešna kateheza za starejše, mlajše, pravzaprav za vse generacije. In enotedenski misijon, kako to je, ali pa 10 dni, ko to traja, se ljudje res duhovno poglobijo. Tako da, čeprav ti misijoni niso, bi rekel, tako množično obiskani, kako so bili svoj čas, še vedno imajo svoj pomen. Začel je pa seveda z njimi naš blaženi Anton Martin Slomšek in jih zelo priporočil in tudi na podlagi tega smo mi imeli ta zadnji misijon pod nekako okriljem blaženega Antona Martina Slomška. Saj tudi naša stavba stare osnovne šole ima zdaj, kako ste slišali, ime po blaženem Antonu Martinu Slomško in ima nove dejavnosti, nove vsebine. Kje pa jemljete moč, gospod župnik Milan, da ste tako blizu ljudem, da ste na eni strani poskušali ljudi povezati, kajti tu niso samo katoliki, so tudi še ostala verstva prisotna, oziroma, tako da je to, ste malo bolj na takem mešanem območju. Ja, prvo je seveda molitev, pa daritev svete maše. Sicer pa mi je, bom rekel takole, malo nazaj gledano, naš nekdani ljutomerski kaplan, gospod Jože But, doma iz Kostrivnice, zdaj je že 20 let v večnosti. Ko sem jaz sam bil v letih 1963 do 1969 v bogoslovju,
rekel, tvoje duhovništvo bo blagoslovljeno, če boš s svojimi ljudmi joko, kakor bodo, kadar bodo oni jokali in kadar se bodo oni smejali, z njimi smejal, kadar bodo oni molili, z njimi molil, skratka, treba se je ljudmi veseliti, treba je z njimi sočustvovati, skratka, znal boš živeti z njimi in bo tvoje delo blagoslovljeno. To je bila popotnica strani tvojega nekdanjega kaplana z Ljutomera, sem rekel, in se uresničuje, da je že pol stoletja in več. Zelo lepo. Družina je v tem času precej na udaru. Kako pa vi vidite družino v vaši župniji? Družina bo obstala, ker je to osnovna celica človeške družbe, nasploh in krščanske. Svoje parane poznam po imenu, družine prav tako. Vesel sem seveda vsakega novega člana, novega rojstva in kljub temu, da, kako pravite, je družina danes na udaru, je prihodnost v urejenem zakonu, urejeni družini. To se kljub temu, da nekateri res živijo v izvenzakonski skupnosti, pa vendarle pozna, da želijo svoje otroke vzgajati v veri, kar je seveda razveseljivo. In s tem, ko jim omogočamo zakramente, da jih prejemajo, tudi prejemajo blagoslov od zgoraj. Vedeti je treba, da zakramenti ne delujejo samo, bi rekel, ex opere operato, ampak tudi operantis, se pravi, to pomeni sami po sebi in s tem, ko nekdo krščen je, hočeš, nočeš, Božji otrok postal, je zaznamovan. Kako pa vi vidite misionarja Pedro Opeko? Ha. Pedro Opeka je človek s karizmo. To je človek, ki ima izreden dar za ljudi, za sočloveka in zato tako tudi uspeva. Mi smo se nazadnje srečali z njim dve leti pa pol nazaj, ko je bila pri nas ta migrantska kriza. Je ravno takrat bil v Dobovi in sem se jaz z njim srečal. To je res človek, molitve človek, akcije človek, ljubezni do Boga in do bližnjega. Lepo. Morda bi bilo tudi prav povedati, kdaj imate pri vas svete maše, čeprav ste še to omenili, pa morda tudi kakšna večja slavja? Svete maše torej imamo vsak dan zjutraj zvečer. Ob nedeljih praznikih tri maše, ob 8, 10 in zvečerno. Večja slavja pa so torej varno žegnanje, sem že omenil, čas svetemu Lovrencu, potem rokovo žegnanje, je to je nekako povezano, se je to vse v mesecu avgustu, romarski shod pri svetem roku je, se začne vsak na praznik Marijin, Marijinov nebovzetje zvečer ob 7, ko je tudi blagoslov rož, zdravilnih rož, to je nekaj posebnega pri nas v Brežicah, potem pa romarski shod, so maše na Rokovu, prav na Rokovu, ne glede na to, kateri dan je v tednu, je to ponedeljek, torek, petek, sicer vseeno, 16. avgust je pri nas praznik pri svetem roku in zadnja leta imamo tudi tako imenovano druženje ob cerkvi, to organizira, sem že prej omenil, društvo Lidu Čorzencu 24, ki nekako obnovlja tiste stare šege in ljudi ob tem, ko jih duhovno obogatimo z mašami, ki so vsako uro od 6 do 10 do podne, pa še večerna, potem pa jih pogostimo z tako imenovanim telereflejšem. To je spomin na nekdanje čase, ko so ljudje pogostili, to dobili, zdaj pa dobijo na cerkvijo. Kaj bi pa priložili na srce našim gledalcem v koncu te zanimive oddaje v vaših koncih? Vsi moramo živeti v medsebojnem miru, razumevanju, kakor uči Jezus Kristus, ljubi Boga z vsem srcem, z vso dušo, vsem mišljenjem in svojega bližnjega, kako samega sebe. Želim, da bi v našem času vedno našli čas za molitev, svetomašo,
da bi se zavedali, da smo od Boga in da k njemu se spet vračamo. Zato moramo vedeti, čigavi smo, da smo katoliški kristjani, ko v zadnjem času doživljamo, da v Evropo, v našo lepo deželo Slovenijo prihajajo razni prišleki, da jih tako z skupnim imenom poimenujem, jih seveda sprejemamo, vendar je pri tem nujno, da ohranimo svojo identiteto, se pravi materin jezik, slovenstvo in vero s preprostim načelom mati, domovina, Bog. To je naša bodočnost in moje sporočilo za prihodne rodove. Gospod župnik Vilan, jaz se vam ob koncu te zanimive oddaje v župniji Brežice zahvaljujem za pogovor. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, vse dobro, ostanite še naprej tako povezani z ljudmi in če dobri Bog, da se vidimo v večnosti, ampak še do nekaj vam želim dosti zdravja in še veliko, veliko tako plodnih let. Ja, hvala lepa. Poklon. Hvala lepa. Hvala. Dragi prijatelji, to je bila ena zanimiva oddaja v župniji Brežice. Poslovili pa se bomo za tistim dobrim pozdravom, hvaljen Jezus in Marija in tudi mir in dobro do naslednjega snidenja v vaši domači oddaji Pot poti. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtni uri. Amen. Marija, milosti Bože, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženama in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica plemeni naš. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in v naši smrtne ure. Amen. Marija, milosti Bože, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženama in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki si ga devica plemeni naš. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj je v naši smrtne ure.